Jaz predvidevam, da je tu vendarle predvsem teme iz izobraževalnega področja, torej visokega šolstva in šolstva, tudi na stopu gospoda državnega sekretarja. Vprašanja naša so pa tako in tako kulturni. Državni sekretar, taki smo jo predstavili, je sekretar za kulturo. Rečeno je, da bo državni sekretar iz visokošolskega področja. Lahko to potrdite in tudi ime že nekje potrjeno. Bom združila vprašanje, da jih ne bo preveč. Potem tehnološka univerza, najbolj konkretna namera vašega ministrstva iz koalicijske pogodbe, pa tudi na zaslišanju ste to potrdili. Tudi tu je že nekako naprej bilo rečeno, da je to tehnološka univerza v Novem mestu, ali je tudi to že fiksno, ali bodo to samo obstoječe fakultete, ali bo to pomenilo eno veliko investicijo za novo ministrstvo. Potem vi sami ste do petka, kot pravite, delali na Ljubljanski univerzi, ali ste kot vsi vaši prejšnji kolegi obdržali določen del dela, se pravi, da boste nekako še vedno sodelavec Ljubljanske univerze. Zakon univerzi, ki bi naj sledil resoluciji, ki je bila sprejeta lani, rečeno je in tudi koalicijska pogodba jasno kaže, da bodo zdaj potrebni zelo veliki popravki tega nacionalnega visokošolskega programa, kaj to pomeni za zakon, ker nekateri deli tega zakona so zelo pomembni in zelo potrebni. Kdaj predvidevate, da bi se zakona lahko lotili? Ali bodo ti popravki najprej, pa bo potem sledil zakon, domnevam, da bo tako, in zakon o univerzi, ki so ga nekako že kar napovedovali, kakšno je vaše osebno mnenje, omenjali ste prej avtonomijo univerze, ali ste naklonjeni temu zakonu, in za konec, ker je to primopredaja za dve izobraževalni področji, ko ste začeli na zaslišanju predstavljati visokošolsko politiko, ste omenili, da bi Prešeren v današnjem času v Sloveniji pravzaprav spoznal samo šolski razred, da je tam še vedno tabla, zvenelo je tako, kot da vam to ni všeč, da je ta tabla, ali to pomeni, da bodo skupaj s tablicami se demontirale table v slovenskih razredih. Ja. A dovoljš misli, predno začneš. Jaz imam še eno obveznost, imam še za en del resorja predati ministrstvo za gospodarstvo in bi prosil za odsotnost, mislim, da boš od zdaj naprej lahko, kot se rekel, samo pravo. Samo za vas eno vprašanje, če že odhajate. Svoli, sem si zapisal, tako da... Ja, to me zanima, kaj boste vi zdaj počeli naprej in kaj bo stranko, boste morda kandidirali v stranki za predsednika, da ne razmišljate. No, jaz mislim, da to ne spada. Danes je enak minister, ki ja, to prezema, za te odgovore bo še časa. Gospa Kontler, grem k vašim vprašanjem. Razmišljam o nekaj imenih za državnega sekretarja. Ime bo sporočeno po sej vlade, ki ga bo tudi imenovala. Glede na to, da bo moral pokrivati tako področje znanosti, visokega šolstva, kot tudi šolstva, gre za zahtevno nalogo, ker res želim, da se bi gospod Zoran lahko predvsem posvetil kulturi in mislim, da je pravi za to. Pravi je pa tudi za državnega sekretarja na področju kulture, izobraževanja in znanosti, ker je vodil svet za to področje v prejšnji vladi, kjer sva se midva pravzaprav tudi spoznala, začela sodelovati in jaz sem, moram reči, v tistem svetu njegovem podarjan za kulturo, izobraževanje in znanost zelo uživo, tudi nekaj zelo. Bo to znano še ta teden? Je mogoče v igri tudi gospod Rončević? Tudi on je v igri. Tudi on je v igri, če bo pa znano še ta teden, vam pa ta hip ne morem potrditi. V zvezi s tehnološko univerzo mislim, da bi bilo umestno, da se o tem res pogovarjamo, da res poskušamo povezati nekatere visokošolske inštitucije, ki že obstajajo in ki lahko tvorijo jedro te tehnološke univerze.
nekaj jih bo treba dodati. To je vsekakor projekt za vsa 4 leta, to ni projekt, ki bi ga delali na vrat na nos. Če ste spremljali tisto, kar sem jaz pisal, tudi govoril v preteklosti, sem se vedno zauzemal za to, da imajo tudi slovenski raziskovalci, tudi slovenski učitelji, tudi slovenski študenti, ne nazadnje, možnost izbire, kam se bodo vpisali oziroma kje bodo predavali. V zvezi z nacionalnim visokošolskim programom in podobnimi strateškimi dokumenti, belo knjigo na področju šolstva, drzno Slovenijo in tako naprej. Moje stališče je, da vse, kar so prejšnje vlade naredile, je treba kot tako upoštevati, da pa ima seveda vlada, ki prihaja, pravico, možnost, da stvar mogoče amandmira, osvetli, mogoče kakšne stvari, ki so se že v javni razpravi pojavile kot vprašljive, znova premisli. Vsekakor osnova našega dela so dokumenti, ki so uradno sprejeti, ne mečemo jih stran. In seveda je logično, da zakoni sledijo potem strategijam. V zvezi, verjetno mislite na zakon o financiranju univerze, ki naj bi... S tem se moram seznaniti. Jaz se zauzemam za to, da so univerze čim bolj avtonomne. Zauzemam se tudi za to, da univerze, ki so skozi svoje dolgoletno delovanje pokazale neko določeno kvaliteto ali pa določeno tradicijo kvaliteti, da imajo pri oblikovanju svojih programov več avtonomije, več svobode, kot kdo, ki pride na novo. Tako da mislim, da si tudi učitelji zaslužijo oziroma zaslužimo, da smo bolj fleksibilni pri tem, kako lahko spreminjamo programe, kako lahko spreminjamo vsebine predmetov in podobno. Kot rečeno, univerza je tista, ki bi jo moralo najbolj zanimati, ali ima kvalitetne programe, še posebej, kot sem rekel, če gre za univerze za dolgo tradicijo. Tisto, kar sem poskušal povedati, s tisto primerjavo, ne, če bi Prešerna postavil naš čas, kaj bi se mu zdelo znano in kaj ne, ne, in da bi se mu zdela znana učilnica. Hotel sem povedati to, da se je svet zelo, zelo spremenil v zadnjih, recimo 100 letih, ne, ampak v zadnjih 30 letih, 20 letih pa še posebej. Da se je pa razmeroma malo spremenilo v načinu, kako učimo, kako poučujemo, kakšen izobraževalni, kako imamo izobraževanje urejeno. Ne, kot da bi še vedno poskušali za nekim, bom rekel, masovnim izobraževanjem, ne, vse otroke o vsem enako, če poenostavim, ne, pripravljati za to, da bodo vsi enako delali za tekočim trakom oziroma da bo ta množičnost, ki obstaja v gospodarstvu, v industriji, ne, se odslikavala v šolstvu in obratno. Te množične produkcije v gospodarstvu ni toliko, ne, in zato seveda se pojavlja vprašanje, na katerega bodo odgovorili strokovnjaki, ne, jaz kot minister, kako na eni strani povezati oziroma ohraniti zavedanje o tem, da šolstvo seveda je množično, ne, da pa seveda želimo razvijati talente vsakega otroka posebej in jih pripravljati na ta čas, ko se bodo morali večino vsega, kar bodo znali, kar bodo potrebovali ob delu, naučiti kasneje, ne v šoli. Kot rečeno, jaz nisem za to strokovnjak, se pa zavedam tega kot problem. Vprašali ste me tudi, če bom, ker prihajam iz univerze, obdržal kakšne povezave s svojo katedro oziroma svojo fakulteto. Prizadeval si bom, da jih bom.
In to po eni strani zato, ker želimo stajati v neki pedagoški oziroma znanstveni kondiciji, po drugi strani pa zato, ker mi možnost vrnitve na univerzitetno pedagoško delovno mesto daje neko vrsto avtonomije oziroma neodvisnosti. Jaz si želim delati neodvisno, avtonomno, želim delati stvari tako, kot mislim, da je prav, in če nisem odvisen od tega, da imam neko, narekovajo, politično službo, bom to dosti lažje počel. Tako da računam tukaj na, tudi na nekaj fleksibilnosti svojih kolegov in dekana, rektorja, podobno kot smo se dogovorili tudi, ko sem bil minister za razvoj. Samo za tehnološko univerzo, je že jasno, da bo to v Novem mestu? Mislim, da v koalicijski pogodbi ne piše, da bo v Novem mestu. So pa to v SDS-u napovedovali? Ja, glejte, se tudi, če pogledate zemljevid Slovenije, ne, kje naj bi, kje je nekako tak prostor za nekaj podobnega, ne, potem ta lokacija ni zelo napačna. Franja Žištvečer, jaz bi vprašala glede univerzijade, s katero ste začeli, kde se bližajo ti roki, ki so za organizatorje zavezujoči, ali univerzijada sploh bo ali ne. Zdaj, glede na to, kaj ste rekli, da vam je gospod Lukšič namignil, da država ni organizatorka tega, pa glede na to, da ste zadnjič rekli, da je košarkarsko prvenstvo dvakrat pomembnejše od univerzijade, me zanima, ali lahko organizatorjem date neke konkretne odgovore, ali bo ali ne, oziroma ali boste se zavezali in primaknili kaj denarja. Drugo vprašanje se veže na šolnine, in sicer z ustanavljanjem novih univerz se bo ta denar med univerzami najbrž porazdeljeval. Že sedaj pa na univerzah opozarjajo, da so finančno podhranjeni na teh javnih univerzah. In me zanima, tudi v koalicijski pogodbi ni recimo zapisano oziroma niste se zavezali, da bo financiranje krito v prvi in drugi bolonski stopni, ali lahko razumemo nekako vse skupaj, da diši po šolninah, oziroma ali lahko vi podate kot minister neko svoje mnenje, ali se boste borili proti šolninam, ali imate nič proti njim. Kot tretje pa še matura, ki tudi bolj zadeva dijake. V koalicijski pogodbi piše, da ne bo selekcijski preizkus. Ste pa že sami zadnjič na zaslišanju tudi dejali, da neko vrednost bo postajanje mora namiriti. Hvala tudi za ta vprašanja. Jaz se ne spomnim, da bi rekel, da je košarkarsko prvenstvo dvakrat bolj pomembno od univerzijade. Nekateri strokovnjaki mi pravijo, da je mednarodna odmevnost, promocija države in tako naprej skozi košarkarsko prvenstvo bistveno večja, kar je seveda treba upoštevati pri tem, koliko se v en oziroma drug dogodek vlaga. Dejstvo je, da je Slovenija na nek način, ali pa Slovenci, ne država Slovenija, ampak nekdo iz Slovenije dal besedo za eno in za drugo, in da jaz si želim pomagati k temu, da v Sloveniji besedo, ki jo damo, držimo. Tudi slovenski parlament je sprejel neke zaveze v zvezi z univerzijado, recimo, da bo pokril tretjino stroškov, ki s tem nastanejo. Jaz se bom vsekakor boril za to, da bo država opravila svoj del naloge, da bo opravila to tretjino. Seveda pa pričakujem od vseh ostalih, da bodo tudi naredili svoj del posla. Kot rečeno, z področjem se oziroma s celotno problematiko se spoznavam, informacije dobivam z različnih strani. Ne želim reševati tega vprašanja v smislu neke časovne oziroma v neki časovni stiski. Tudi ne želim, da sem imel neko časovno stisko to pogledno postavila. Univerzijada je čez eno leto,
velika večina vseh objektov nekje v Sloveniji za to, da se zadeva izpelje, je. Tako da težko razumem, da bi se nekaj prelomnega zgodilo, pa zdaj le v nekaj dneh potem, ko prevzemamo vlado. V zvezi z šolninami, stvar ni definirana v koalicijski pogodbi. Jaz vam bom povedal zdaj svoje mnenje o tem. Moja želja je, da bi našli rezerve v sistemu tako, da bi seveda študij ostal brezplačen. Če bi šlo za to, da se pa da je pa treba študij v celoti ali deloma plačevati, pa pravzaprav ne vidim vzroka, zakaj bi delali razliko med prvo in med drugo stopnjo. Ne. Razen morda v smislu, da na drugo stopnjo se ne morejo fiktivno vpisovati tisti, ki niso prve stopnje izpeljali, ampak to je že drugo vprašanje. Tudi v tem primeru se bom zauzemal za nek način, ki sem ga tudi enkrat že v neko prejšnji političnem semestru povedal, skratka način, ki študente naj ne bi nič stal. Da so jim skratka na voljo finančni mehanizmi, krediti in tako naprej, da tega pridejo, da morda potem, ko študij končajo, jim država to vrne, morda selektivno v smislu tega, kateri poklici so zaželjeni, kateri poklici niso in tako naprej, ampak prva prioriteta vsekakor je poiskati rezerve za to, da tako kot smo do zdaj prihajali do strokovnjaka, ki lahko določene stvari dela, po sistemu, ki ni zahteval finančno udeležbo od študentov, do tega pridemo še naprej. Do inženirjev, zdravnikov, arhitektov in podobno. Še v zvezi z maturo, tukaj se strinjam, da je treba dati univerzam oziroma visokošolskim zavodom možnost ali pa izboljšati možnost, se nekaj jo že imajo, da bolj odločajo o tem, kdo se k njim vpisuje in kdo se ne, da so pravzaprav oni bolj usposobljeni, da ocenijo ali potrebujejo nekoga, ki je dober v, ne vem, jezikih ali v družboslovju ali v matematiki ali v naravoslovju in tako naprej in da matura del teh svojih lastnosti kot vstopnica za naprej izgubi. Se mi zdi, da tudi deloma ta prehod iz poklicnega v visokošolsko izobraževanje bi olajšali in s tem približali poklicno izobraževanje mladim, tako da bi dajali večjo težo sprejemnim izpitom. Glede na to, da ste dosledali tri področja, ste si ogledali vse tri pisarne, ste se že morda danes odločili, kateri boste, oziroma kaj, kako bo tudi zresimo s prostori, ne, se bo morda bodo ostali tako kot je, ali boste kaj združevali? No, idealno bi bilo, če bi lahko ta tri ministrstva prostorsko zaokrožili. To prav gotovo zdaj le ni prva prioriteta. Prva prioriteta je, kako zagotoviti, da bodo tudi v težkih finančnih pogojih, v katerih je država, ne, v pogojih, kjer na vseh koncih zmanjkuje denarja, kako bomo lahko na tem področju zagotavljali, da bodo storitve, če temu grdo rečem, torej izobraževanje, varstvo, študij, raziskovanje, tekle nemoteno naprej. Prostori so funkcionalni, so lepi, ampak res so najbolj zadnja stvar, ki me ta trenutek zanima. Dokončno ne. Funkcionalni so najbolj na šolstvu, ampak to ta hip nič iz tega ne sklepajte. Koliko je pa recimo najemnina za vse tri, ste to izvedeli? Tega podatka zdaj le nimam. Nataša Vanka, Radio Slovenija, zanima me rebalans proračuna, morda biti že veste, kje boste, ko vem, ga morate pripraviti v mesecu dni.
Kako je sedel vaš kolega Vizjak, gospod minister? Ja, čakamo na izhodišča, formalna izhodišča, ki jih bo pripravilo finančno ministrstvo, potem bomo vedeli, v katerih okvirih se lahko gibljemo. Kot sem že povedal, ta rebalans verjetno ne bo šel navzgor. Ne. Večina oziroma pravzaprav vsi deli ministrstva, ki sem jih do zdaj prevzel, ne, nekako tekoče delujejo pod predpostavko, da bo šel rebalans navzgor. To je velik problem, s katerim se zdaj le srečujem jaz in s katerim se srečuje pravzaprav ta skupnost javnih uslužbencev, na vrhu katerih sem. To pomeni, da bodo rezi? Ja, ja. Treba bo iskati rezerve. Ker je bilo že omenjeno ministrstvo, to je področno vprašanje oziroma bolj tehnično vprašanje, kaj se bo zgodilo z dosedanjimi direktorati v tem ministrstvu in seveda s temi, ki vodijo direktorate, ali nasplošno nameravate, ker je pač to racionalizacija, bistveno krčiti število ljudi v dosedanjih ministrstvu? Prav gotovo se bo nekaj stvari dalo reorganizirati, ker so določena področja, kot je že kolega Zoran povedal, ki se pokrivajo oziroma kjer bo mogoče iz treh ekip narediti eno samo. V zvezi z direktorati, če me sprašujete konkretno in kadrovsko, je zdaj le popolnoma prezgodaj, da vam karkoli napovedujem, jaz se bom z direktori pogovoril, prebral bom poročila, ki so jih pripravili za to primo predajo, pozanimal se bom nekoliko pri uporabnikih, če temu tako rečem, njihovega dela. In verjetno kakšna sprememba bo, kdo bo ostal, kakšen direktorat bo gotovo manj, kot če se štejete vse direktorate, ki zdaj obstajajo na treh različnih ministrstvih. Na koga pa se z mediji obračamo v prihodnjih dneh, tednih, dokler se to? Mogoče najboljše na gospoda Brezigarja, tamle zadej sedi. Sicer bo pa kabinet in vse te stvari začele v teh dneh delovati, tako da. Bo košček tehnologije še ostal v ministrstvu, recimo Eureka je zelo dobro delala drugi dele stvari, ali bo zdaj tehnologija v celoti? Z kolegom Žerjavom se bova na to temo pogovorila, tudi z kolegom Črnačem se bova pogovorila v zvezi z informacijsko tehnologijo oziroma družbo. Jaz človek, ki bi se boril za to, da bi imel čim več in da bi ja pazil, da kaj ne bi kam šlo, nisem organiziral, se bomo tako kot stvari najbolj logično pašel skupaj. A že veste, česa se boste prvo rotili? Vse so vam kolegi povedali, ne? Vprašanja, ki so bila postavljena tukaj, so razmeroma pereča. Tako v zvezi z nekaterimi dogodki, kot v zvezi z rebalansom proračuna, kot v zvezi s tem, da sistem čim boljše funkcionira. Kaj pa je, če ogledamo recimo vsa tri področja, ne, na kulturi imate zelo pestro dogajanje, na tem šolskem športu tudi, katero bi Lejte, izziv je rebalans proračuna, ne, tisto, kar bo medije zanimalo, je ta reč v zvezi z kulturo in pa s temi športnimi dogodki, ampak jaz sem prepričan, da bomo vse stvari spravili skupaj tako, da boste zadovoljni. Lahko
lahko samo še eno logično vprašanje, ki se postavlja, zakaj je pravzaprav taka neutomljivost pri vseh pripombah, ki so na sedanjo porazdelitev resorja. Vem, da minister samo o tem ne odloča, ampak toliko pripomb je bilo in se ne dopušča niti najmanjše možnost, da bi se o tem razpravljala. Ali pa mi tega ne vemo? No, gledajte, da je taka sestava vlade, je odločil državni zbor, jaz sem prevzel resor s takim imenom oziroma s takim nazivom in s tako sestavo in jaz jemljem to kot dejstvo. Ne. Razprave pa seveda potekajo, jaz sem razložil kar nekaj argumentov, zakaj se mi ne zdi prav nič narobe, da je zadeva tako organizirana kot je, povedal sem jih na zaslišanju, da je to pravzaprav ministerstvo, ki se ukvarja z glavami in srcem, oziroma z glavami in srci, da gre za zelo komplementarne reči, da se ukvarja z tisto intelektualno podlago naroda, oziroma vzgojo te intelektualne podlage po vseh plateh, nekaj dobrih argumentov, zato vam je dal kolega Zoran. Poskušam pa čim manj časa s tem izgubljati, ker tisto, kar nas tukaj zanima, je, da deluje šolstvo, da deluje kultura, da deluje znanost v okvirih, kakršni so postavljeni. Uša Sodič, televizija Slovenija, bi se mu vprašala, kaj je ta trenutek po vaši oceni največja težava slovenskega šolstva? Jaz ne bi rad zdaj le govoril o težavah, ker s tem takoj sporočamo pravzaprav, da z nečem. Izziv je tisto, kar sem povedal. Ne? Prenoviti šolstvo, in to ni ta trenutek izziv, in to ni trenutek samo Slovenije, ampak je izziv celotnega sveta. Ne? Prenoviti šolstvo na vseh nivojih, za to postindustrijsko družbo, ki je že med nami in katerim se pa različni družbeni sistemi razmeroma počasi prilagajajo ali pa zaostajajo za tem prilagajanjem. Sej to prilagajanje se mora zgoditi tudi medijem, oziroma se jim dogaja. To prilagajanje se bo zgodilo političnemu sistemu. Po tej teoriji, kako tehnologija vpliva na odnose v družbi, je pač tako, da bolj, ko so stvari normirane, bolj, ko so podložene za zakoni, kasneje pride do te spremembe. In v gospodarstvo se je v marsičem že prilagodilo, družbeni sistemi pa temu sledijo. To je izziv in tukaj bomo delali skupaj tudi z partnerji, s kolegi iz Evrope, iz OECD-ja. Tukaj vsi iščemo pravzaprav neko novo formulo, kako ljudi pripraviti na čas, ki je zelo drugačen, kot tak je bil. Kaj pa bolonska reforma, ki bi učitelji pravzaprav izpotujejo v NSO? Bolonska reforma je končana, oziroma bolonsko reformo smo izpeljali. Financiranje pa še ni povsem, jaz sem vam tukaj povedal svoj odnos do tega. In je pa tako, ne, potem, ko spremeš neko odločitev, moraš seveda spremljati rezultate, meriti posledice. Prve generacije, ki bodo po bolonskem študiju končale, mislim, da prihajajo v teh letih na nekaterih fakultetah, na kakšnih drugih, se bo to šele zgodilo. Jaz sem pristaš tega, da politike bazirajo na podatkih, da politike bazirajo na dejstvih, potem imamo možnost sistem popraviti, odpraviti napake, ki se bodo med tem pojavile, ne pa ustrajati, če se izkaže ni dober. Ampak en korak smo pa vendar naredili k temu, da je sistem bolj kompatibilen z evropskim, da naši študentje lažje prehajajo tudi na tuje univerze znati moramo ne samo pritoževati se nad tem, kar je mogoče slabše, če je kaj takega, ne, ampak tudi kakšne priložnosti nam pa ta sistem daje. In spodbuditi več slovenskih študentov, da grejo v svet, da tuji pridejo k nam,
se mi zdi zato tudi prihodno ekonomijo in globalizacijo in podobne stvari zelo, zelo koristno in tukaj nam pa bolonska reforma daje priložnosti, ki jih, če bi imel nek avtohton visokošolski sistem, ki bi bil samo slovenski, ne bi imeli. Možda za šolski razgledi, rekli ste, da ste minister za uporabnike, to pomeni za učence, za dijake, študente in tako naprej, pa me zanima, kaj to pomeni zdaj za učitelje in kaj bi im radi tudi na splošno sporočil? Kaj ne pričakuje? In drugi so komentirali po šolstvu. Ja, jaz sem seveda minister za uporabnike oziroma tisti, ki mora skrbeti za uporabnike, ne? Ampak na koncu učijo pa učitelji, pa trenirajo trenerji, pa predstave delajo kulturniki, režiserji in tako naprej, tako da je popolnoma jasno, da brez odličnega sodelovanja med ministrom in med, bom rekel, tistimi, ki nekako njegov resor sodijo, da brez tega sodelovanja nič ne more biti. In bom še enkrat ponovil nekaj, v kar iskreno verjamem. Dobre šolske sisteme imajo tiste države, kjer se najboljši otroci odločajo za učiteljski poklic, kjer se najbolj zagnani, talentirani ljudje odločajo za učiteljski poklic. To je pa seveda odvisno predvsem od tega, kakšen ugled ima ta poklic v družbi. In jaz bom naredil vse, kar bom mogel za to, da bo ta poklic postal še bolj cenjen in še bolj ugleden. To ni na mojemu zelniku zraslo, to je skozi neke debate s kolegi iz Finske, ki so v PISI čisto na vrhu, se je izkristaliziralo. Kaj pa plača? Pomembno dejavnik ugleda in možnost napredovanja? Tudi bom pa prosil zdaj le v naslednjih mesecih, glede na splošno situacijo v državi za zmernost. Tukaj se moramo vsi, ki smo v javnem sektorju, zavedati in to bi rekel z istimi besedami, tudi če bi bil na tisti strani kot univerzitetni učitelj, da če je 100 tisoč zaposlenih v gospodarstvu manj, ne, ob tem pa jih ostane natančno isto v negospodarstvu, da je to težko zdržati. Ne. Bo treba pokazati neko pripravljenost na to, da je treba tele čase prevedriti. Lahko še tukaj ima vprašanje Kladja Štajdohar Info TV. Omenili ste, da bo treba poiskati rezerve na ministrstvu, da sicer še ni rebalansa proračuna, ampak kaj bo tisto, kjer boste prvo rezali? Jaz bom prvo vprašal rektorje, dekane, ravnatelje, kje oni vidijo možnost. Ker jaz sem prepričan, da globje, ko gremo v sistem, bolj ko gledamo stvari podrobno, manj boleči so lahko ti rezi. Se pa prav gotovo da odpovedati marsikakšnemu, vse temu reklo slovensko outsourcanju, marsikakšnemu neracionalnemu naročanju storitev nekje zunaj sistema in podobno. Morebitni odpuščanja učiteljev, s tem, ko dvignete normative? Jaz upam, da to ne bo potrebno. Ne. Bi se mi pa zdelo pomembno, da bi vlada apelirala na vse, ki so v javnem sektorju, pa morda izpolnjujejo pogoje za polno upokojitev, s polno pokojnino, ne. Da bi premislili, ali ne bi v teh časih dali priložnost za službo mlajšim. Hvala lepa. Še eno, zadnje vprašanje. Še vrtcev,
kje vidite samo tu težavo, oziroma kako se boste tega lotili, ker je pač vedno ta problem, da je premalo, ne? Ja, v sodelovanju z lokalnimi skupnostmi, tudi v sodelovanju z javno-zasebnim partnerstvom, tudi v tem, da se poskušamo, kjer ne gre drugače, nasloniti na način, kako torej, da lahko pri varstvu otrok sodelujejo tudi zasebniki oziroma da niso samo, rekel, velike javne inštitucije tiste, ki lahko poskrbijo za kvaliteten program za najmlajše. Tudi. Hvala lepa.